Za naslednjih nekaj petkov smo za vas pripravili nekaj posebnega. Danes so merilniki zvoka nekaj povsem vsakdanjega, njihova natančnost pa samoumevna. A tudi danes niso vsi merilniki enako uporabni ali kakovostni, vendar ne prehitevajmo. Razlogi za to se skrivajo v lekcijah preteklosti, zato se skupaj sprehodimo skozi zgodovino zajema zvoka z ročnimi merilniki. Zanimanje za lastnosti in obnašanje zvoka v prostoru sega daleč v zgodovino. Že naši predniki, čeprav niso imeli sodobne merilne opreme, so bili sposobni zgraditi amfiteatre, cerkve in druge javne objekte. Zavedanje pomena zvoka in zanimanje za akustiko seže vse do časov Aristotela, vendar je akustika kot znanost postopno pridobivala pomen skozi stoletja, zlasti v industrijski dobi in po njej. Prve naprave za merjenje zvoka so se pojavile že v začetku 20. stoletja. Bile so velike, težke in za delovanje so potrebovale velike količine električne energije. V 50. letih prejšnjega stoletja so se v Združenih državah Amerike pojavili prvi prenosni merilniki zvoka. Med vodilnimi proizvajalci je bil General Radio s svojima modeloma GR1551C in GR1565B. Primer takšne naprave je model General Radio 1551C iz poznih 50. let, ki po obliki še ne sledi zahtevam nastajajočega standarda, ima pa že več naprednih funkcij, naprimer frekvenčno in časovno uteženje. V isto obdobje lahko uvrstimo tudi enega prvih mehanskih zvočnih kalibratorjev RTF, ki je generiral zvočni tlak 85 decibelov na razdalji 10 cm. Deloval je po principu padajočih kovinskih kroglic na napeto membrano znotraj ohišja. V istem obdobju je v Evropi v ospredje stopilo dansko podjetje Brüel & Kjær, ki je postalo vodilno na področju merjenja in analize zvoka. Največji preboj se je zgodil leta 1961, ko je bil sprejet mednarodni standard IEC 123, ki je prvič jasno določil kriterije za razvoj merilnikov zvoka. Brüel & Kjær je v tem času razvil prvi precizni kondenzatorski mikrofon 4133, uporabljen v modelu 2203. To je bil prvi merilnik zvoka razvit v skladu z novim standardom. Model Brüel & Kjær 2203 je bil baterijsko napajan, s težo le nekaj več kot 5 kg in je poleg osnovnega merjenja z dodatkom zunanjega filtra omogočal tudi frekvenčno analizo v oktavnih pasovih. Skupaj z modelom 2204, ki je sledil kot kompaktnejša različica, velja za pionirja prenosnih merilnikov zvoka in leta 1968 je sledila nadgradnja z modelom 2209, ki je postal izredno priljubljen v industriji zaradi robustnosti, natančnosti in enostavne uporabe. V primerjavi s predhodnikoma 2203 in 2204 je model 2209 postal prava ikona industrijskega merjenja zvoka. Predvsem zaradi svoje izjemne natančnosti, širšega merilnega območja od 25 do 140 decibelov ter naprednih funkcij, kot so merjenje impulznega hrupa, zadržanje vršne vrednosti ali peak hold ter možnosti zamenjave merske skale za neposredno odčitavanje vibracij, kadar je bil namesto mikrofona preko integratorja priključen pospeškomer. Z dodatkom tretjinsko-oktavnega filtra se je model 2209 prelevil v pravi frekvenčni analizator s frekvenčnim območjem do 20 kHz in v razširjeni konfiguraciji je lahko deloval vse do 70 kHz, kar je bilo za tisti čas izjemno. Do sredine 70. let je model 2209 veljal za standard natančnosti, robustnosti in industrijske zanesljivosti. Njegova dolga življenjska doba in prilagodljivost sta ga naredili za enega najbolj cenjenih analognih merilnikov v zgodovini akustičnih meritev. In prav zato Brüel & Kjær, po novem HBK, še danes velja za nepisan standard inovativnosti, kakovosti, natančnosti in industrijskega oblikovanja
na področju razvoja merilnikov zvoka.